Ogromno ljudi me sprašuje, ali kupiti nov ali rabljen inštrument. Jaz bi svetoval oboje. Če gremo na vidik investicije, se pravi kot naložbo, kot umetniška slika, je normalno, da iščemo vsi ali pa vsi kitaristi. Mnogo kitaristov bi kupili vintage kos, se pravi original star Gibson, original star Fender, japonski, nemški, kakorkoli. To je krasna naložba in tega drugač kot rabljen ne more biti. Seveda je treba paziti na ogromno detajlov, če se ne spoznaš, treba nes nekomu preveriti, če vse štima, po serijskih številkah in tako naprej. Kar se tiče novih inštrumentov, je pa vedno tako, ne. Če kupite zelo drog inštrument, je lahko tudi rabljen, lahko zelo dober. Večinoma 80% inštrumentov se pa danes proda nižji rang, se pravi pod 1000 evrov, se pravi med 200 in 1000 evrov, tam pa absolutno svetujem novega. Ker današnji proizvajalci dajo vsi od enega do treh let garancije in v garancijski dobi se pri teh inštrumentih vedno pokaže, če je slučajno kakšna stvar narobe. Lahko imaš ti zelo poceni inštrument, pa je lahko zelo dober, lahko imaš pa zelo poceni inštrument, pa se bo vrat zvil. Ne? In ravno ta garancijska doba vas ščiti pri morebitnih takih poškodbah. Tako da moj nasvet je, kupujte oboje, predvsem pa začetnike, kupujte nove inštrumente, ker imate hrbet zakrit z garancijem. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumte nekaj, dvomte v nekaj, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličte, ne vem, servis, trgovca, karkol, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.